Posnel bom, kako se svetloba pretvarja v električno energijo, ta pa v mehansko. Torej, tukaj imam sončno celico in elektromotor, ki sta povezana med sabo. Imam seveda dve sončni celici. Kot vidite, sedaj jo imam v nekakšni senci. Ko bom sončno celico premaknil na sonce, torej da bo prejela več svetlobe, kljub temu, da imam mes okno, se tale elektromotorček lepo zavrti in opravlja mehansko delo. Torej najprej pretvorim energijo sonca, to je svetlobo, v električno energijo, potem pa v mehansko. Ni pa nujno, da pretvarjam samo tako, lahko tudi pretvarjam v svetlobno energijo v svetlobno, tem potem, in sicer tako, da najprej energijo sonca pretvorim v električno, torej postavim spet tole sončno celico, tako da prejema čim več svetlobe, in tale lučka potem zasveti, če pa dam stran od sonca, pa ugasne. Torej, če dam spet na sonce, zasveti, zdaj bom pa ugasnil, ker več sončna celica ni na soncu.